Nocoj v novicah. Slovenija pod vlado Marjana Šarca nadaljuje s politiko odprtih vrat. Z Marakeško deklaracijo bomo ilegalnim migrantom še bolj odprli meje. V Sloveniji na leto za rakom zboli 14 tisoč ljudi, od tega več kot 57% moških. Šarec, Rjavec in Geder izvedli audio-video konferenco s pripadniki slovenske vojske na mednarodnih operacijah in misijah. 24. novembra bo dobrodelni koncert za prizadete v poplavah v Tržiču. Drage gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni v večernih novicah na Nova24 TV. Slovenija pod vlado Marjana Šarca očitno nadaljuje s politiko odprtih vrat. Eden od korakov je uvedba Marakeške deklaracije, v katere so že odstopile Madžarska, Poljska, Češka, Švica, Avstrija in Združene države Amerike. Deklaracijo spodbuja predvsem Organizacija Združenih narodov, velik vpliv pri vsem tem pa ima ameriški milijarder in financer ilegalnih migracij George Soros. Slovenska vlada namerava v slovenski pravni red uvesti Marakeško deklaracijo, ne da bi zato vprašala kogarkoli. Marakeška deklaracija je bila sprejeta 2. maja letos v Maroku. Deklaracija na široko odpira vrata v državo ilegalnim migrantom. Z njo se je Slovenija zavezala k krepitvi azilnega sistema, ki izenačitvi pravic vseh migrantov ne glede na njihov status in ne glede na to, ali gre za ilegalne ali legalne migrante. Deklaracijo spodbuja predvsem Organizacija Združenih narodov, velik vpliv pri vsem skupaj pa ima ameriški milijarder George Soros. Od dogovora so doslej odstopile že številne države. Prva med njimi je bila Madžarska. Odstopile so tudi Poljska, Švica, Češka, Avstrija in ZDA. O odstopu se pogovarjajo tudi v Italiji. Na Hrvaškem pa je predsednica že v preteklih dneh sporočila, da deklaracije ne podpira. Slovenska vlada na temo Marakeške deklaracije ni predvidevala razprave v državnem zboru, kaj šele, da bi državljane in državljanke seznanila z vsebino. Rok Bratina je pobudnik peticije Poziv slovenski vladi za odstop od Marakeške deklaracije. Bratina trenutno študira v Ljubljinu na Poljskem. Uvodoma je zapisal, da se v Slovenijo vrača decembra in nikakor noče pomisliti niti na to, da bi se vrnil v domovino, ki bi bila oropana suverenega odločanja glede migracijske politike na svojem teritoriju. Pojasnil je tudi razloge za odstop od Marakeške deklaracije. Najbolj smo ogroženi mi, Slovenci in Slovenke, je zapisal in nadaljeval, da na tem edinstvenem teritoriju med Alpami, Jadranskim morjem, Panonsko in Padsko nižino živimo že od nekdaj. Po 27 letih, ko smo dobili lastno državo in izpolnili sanje naših prednikov, smo namesto, da bi prejemali od države varnost in zaščito, dobili občutek, da smo odveč lastnim oblastem. Tako odveč, da Slovenijo dnevno zapuščajo najuspešnejši kadri. Razlog za skrb je toliko večji, če te kadre nadomeščamo z nekom, ki ne samo, da ni pripravljen delati, da se ni pripravljen integrirati, pač pa ima popolnoma drugačno predstavo o našem svetu. S podpisom Marakeške deklaracije bo naša usoda tako rekoč zapečatena, ker ne bo več v naših rokah, zaključuje Rok Bratina. Slovenija med državami, ki niso sprejele ali so odstopile od Marakeške deklaracije, ostaja osamljen otok, kar pomeni, da lahko postane migrantski žep. 10. decembra bodo v Maroku pripravili poseben dogodek, kjer bodo deklaracijo slovesno potrdili in še nadgradili. V Sloveniji na leto za rakom zboli 14 tisoč ljudi, od tega je več kot 57% moških. Zgodnje odkritje bolezni pomeni manj agresivno zdravljenje in večje možnosti za uspeh. V letošnjem novembru bo Slovensko onkološko društvo za moške Onkomen izvedlo več aktivnosti, vse pod sloganom Bodi moški spregovori. V Sloveniji na leto za rakom zboli 14 tisoč ljudi, od tega je 8 tisoč moških. Zakaj je umrljivost med moškimi zbolelimi za rakom višja kot pri ženskah? In zakaj je umrljivost slovenskih bolnikov višja kot drugje v razvitem svetu? Zven smo mačati frajeri, znotraj smo pa taki šitki in mehki. In kar se zdravnika tiče, pravi strahopetci, ker ni problem rešiti mačka strehe, pa ni problem splezati na najvišjo goro, ampak zdravnik je problem.
ker on je tist, ki nas bo v grob spravil. In zakaj moški ne obiščemo zdravnika? Zaradi našega lastnega ega. Meseca novembra moški na splošno moško zdravje opozarjajo s puščanjem brkov. Še posebno želijo opozoriti na dva raka, ki sta samo moška. To sta rak na modih in rak prostate. Moški strah pred priznanjem bolezni in šibkosti je strah pred tem, da jih bosta družina in okolica imeli za slabiče, ter da je bolezen priznanje nemoči. Če bi raka večkrat odkrili pravočasno, bi bilo ozdravljenih veliko več bolnikov kot zdaj, ko jih ozdravijo le 60%. Kaj je naš družinski znanc prišel, meni ne rekel, Grega, kaj ne naredim, 8 mesecev imam že težave z uriniranjem, pa mama je začela v hrbtu boleti. Kaj čem naredi? Sem rekel, a 8 mesecev? Prav ja. Sem rekel, le, jaz mislim, da najboljš, da še 4 mesece počakaš, da bo na okrogel en let, pa bi mogoče pošel k zdravniku, ne? To je bila šala, ne? Samo te šale niso več hec. Ne? Neštetokrat vidimo primer, ko moški recimo opazi en kri na blatu, pa čaka. In čaka, čaka leto, čaka dve, čaka, ne gre, sram ga je, ne more si priznati, skrbijo ga preiskave in na koncu se ugotovi, da ima razsejanega raka, če bi prišel takoj, bi bil pa ozdravljen in bi bil zdrav. Slovensko onkološko društvo za moške je bilo ustanovljeno pred 2 letoma. Člani društva ozaveščajo slovenske moške, da spregovorijo o svojih težavah in poiščejo pomoč. V teh dneh se na slovenskih televizijah začneta predvajati provokativna spota izpod taktirke stand-up komika Perice Jerkoviča, ki spodbujata moške, da gredo k zdravniku. Ja, kako sem pristopil k društvu? V bistvu... Grega me je povabil na en nastop, da sem nastopil za društvo Onkomen in po tistem pa je rekel, da bi delala še kaj, sem rekel, lahko. Take projekte me tudi zanimajo, sem sicer komik, ampak rad delam tudi, se ukvarjam z video produkcijo že od nekdaj, že od študentskih dni. In zdi se mi pomembno, da pač bolezen je bolezen, ne obstajajo moške pa ženske bolezni, ne, ampak vseeno pa dejstvo je, da zelo malo žensk zboli za rakom na modih. Ne. Zgodnje odkritje bolezni pomeni manj agresivno zdravljenje in večje možnosti za uspeh, ter posledično še veliko lepih dni preživetih z družino in prijatelji. Leta 2003 bolnica na vratu, obisk bolnice v Slovenj Gradcu, pot v Ljubljano, operacija, kemoterapije, obsevanja. 15 let kasneje sem še vedno tukaj in pomagam drugim, da bi spregovorili o tej bolezni. V letošnjem novembru bo društvo Onkoman izvedlo več aktivnosti. Vse pod sloganom Bodi moški, spregovori. Sodišče Evropske unije je danes v uradnem listu Evropske unije objavilo povzetek tožbe Slovenije proti Hrvaški zaradi kršenja evropske zakonodaje, ki je posledica nespoštovanja arbitražne razsodbe o meji med državama. Z objavo povzetka na 2 straneh in v 6 točkah je del vsebine tožbe prvič javno dostopen. Presenečen pa glede na doslej znane neuradne informacije ni. Izvajalci delu Dovžanovi soteski so uspeli sanirati vdor na lokalni cesti, da so ga prebivalci Jelendola, ki jih je vodna ujma pred tednom ni odrezala od sveta, danes lahko prečkali peš. Ob pomoči gasilcev se je v službo v dolino tako odpravila večina zaposlenih, otroci pa so danes kljub drugačnim napovedim še ostali doma. V soboto 24. novembra ob 20. uri pa bo v dvorani Tržiških olimpijcev v Tržiču dobrodelni koncert za vse prizadete v poplavah. Vstopnice lahko od jutri naprej kupite v turistično-promocijskem in informacijskem centru Tržič. Na Dunaju se začenja 3. evropski teden poklicnih spretnosti, ki bo trajal do petka. Poleg tega se bodo pod geslom Odkri svoj talent mladi iz vse Evrope na več kot 1000 dogodkih po vsej stari celini. Do decembra lahko se seznanili s priložnostmi za usposabljanje in poklicno pot, ki jih omogoča poklicno in strokovno izobraževanje. Predsednik vlade Marjan Šarec je bil na delovnem obisku na Ministrstvu za obrambo, kjer je z ministrom za obrambo Karlom Erjavcem in načelnikom generalštaba Slovenske vojske generalmajorjem Alanom Gederjem izvedel audio-videokonferenco s pripadniki Slovenske vojske na mednarodnih operacijah in misijah. Poglejmo tiste ključne poudarke.
Predsednik vlade Republike Slovenije Marjan Šarec se je mudil na prvem delovnem obisku na ministrstvu za obrambo, kjer ga je sprejel minister Karel Erjavec s svojo ekipo. Na ministrstvu so Šarcu predstavili delovanje ministrstva Slovenske vojske, Urada Republike Slovenije za zaščito in reševanje ter obveščevalno varnostne službe. Poleg obiska pa je potekala tudi audio-video konferenca Šarca, obrambnega ministra Karla Erjavca in načelnika generalštaba Slovenske vojske, generalmajorja Alana Gederja, s pripadniki Slovenske vojske na mednarodnih operacijah in misijah. Seznanil sem predsednika vlade s težavami, s katerimi se soočamo na ministrstvu za obrambo. Gotovo največja težava so izpolnjevanje obveznosti do zveze NATO. Vemo, da smo se zavezali, da bomo dali za potrebe zveze NATO 2% bruto domačega produkta, da bomo tudi izpolnjevali paket zmogljivosti sil. Na nekaterih delih seveda ni vse zadovoljivo. Tukaj mislim zlasti na pretekla leta, ko je bila ocenjenost Slovenske vojske nezadostna. Tudi tega se ne da popraviti čez noč, da ne bi kdo mislil, da se, ne vem, 15 zamujenih let ali koliko da popraviti čez noč, tega se zagotovo ne da in bo potreben tudi nacionalni konsenz o teh zadevah ali, kot je povedal minister, ali Slovensko vojsko potrebujemo ali je ne potrebujemo. Sam mislim, da jo potrebujemo. Obrambni minister Karel Erjavec se zavzema za povečanje obrambnega proračuna že v prihodnjem letu in sicer na 1,1% BDP. Erjavec se za povečanje izdatkov zavzema tudi zaradi izboljšane gospodarske situacije v državi in novih varnostnih izzivov, med katere uvršča tako množične migracije kot kibernetsko varnost. Ali bo Erjavcu uspelo zagotoviti prepotrebna dodatna sredstva za vojsko, pa bomo videli v prihodnje, saj kot je na eni od novinarskih konferenc dejal Marjan Šarec, številke so lahko precej neizprosne. Jaz moram povedati, da če želimo modernizirati Slovensko vojsko, če želimo razvijati Slovensko vojsko, brez teh sredstev tega ne bo mogoče. Tako da ta razprava, ali jo potrebujemo ali ne potrebujemo 8-kolesnikov, se mi zdi brezpredmetna. Bolj na mestu je potem razprava, ali potrebujemo Slovensko vojsko ali jo ne potrebujemo. Zdaj, kar se tiče nakupov tistih, ki smo jih že zastavili ali pa ki jih še bomo v bodoče in namenjanju deleža bruto domačega proizvoda za obrambo, sam tukaj nekoliko obračam zgodbo, ker me nekako moti, da ves čas govorimo o tem, kaj NATO zahteva od nas. Sam vidim zadevo tako, da mi moramo Slovensko vojsko spraviti na višji nivo, kar se tiče opremljenosti in kadrovske popolnjenosti, ne zaradi NATO, tako kot se v avtu ne privezujemo zaradi policista, ampak zaradi lastne varnosti, ravno tako moramo spraviti Slovensko vojsko na zadovoljiv nivo zaradi nas samih. Premier Marjan Šarec je poudaril, da je dogovor Združenih narodov o migracijah, ki je znan tudi kot Marakeška deklaracija, nezavezujoč dokument. Trenutno ga sicer obravnava zunanje ministrstvo. Najprej je treba povedati, da ta Marakeška deklaracija tukaj sploh ne gre za noben podpis in ne gre za nobeno zavezujočo stvar za katerokoli državo. Niti nisem imel namena iti v Marakeš osebno. Doslej je več evropskih in drugih držav sporočilo, da ne bodo pristopile k dogovoru Združenih narodov o migracijah. Nazadnje je to pretekli teden napovedala Avstrija. Pristopila ne bo tudi Madžarska. Pomisleke naj bi imele še Poljska in Češka. Pri sprejemanju dogovora prav tako ne sodelujejo Združene države Amerike. V Kambodži poteka intenzivno preiskovanje komunističnih zločinov. Projekt odkrivanja množičnih grobov žrtev izven sodnih komunističnih pobojev združuje tako najnaprednejšo tehnologijo, kakor tudi delo na terenu. Do sedaj so strokovnjaki odkrili že okoli 20 tisoč tako imenovanih pol smrti.
Preiskovalec se oprezno premika po majhnem polju na kamboškem podeželju in pred seboj potiska napravo, podobno kosilnici za zelenico. Gre pa v resnici za radar, ki preiskuje tla, da bi našli množične grobove žrtev podivjanega komunističnega nasilja iz časa režima rdečih kmerov. To odkrivanje je zelo pomembno, saj ne vemo natančnih številk žrtev v množičnih grobovih, ki jih še moramo izkopati. Z uporabo omenjene tehnologije pa bomo vsaj približno vedeli za število trupel v grobovih, ki so nastali pred 40 leti. Omenjeni projekt odkrivanja množičnih grobov žrtev izven sodnih komunističnih pobojev združuje tako najnaprednejšo tehnologijo, kakor tudi delo na terenu. Po ocenah nekaterih poznavalcev razmer, ki pa so nujno seveda le približne, naj bi v času vladavine rdečih kmerov ultramaoističnega režima v letih 1975 do 1979, ki je hotel ustvariti agrarno-utopični družbeni red, svoje življenje izgubilo okoli 2 milijona Kambodžanov. Režim pri tem ni izbiral načina usmrtitve, saj naj bi žrtve pobili do smrti, jih izstradali, jih prisilili delati, dokler ne bi umrle ali pa bi jih prepustili krempljem bolezni. Njihova trupla so nato zakopali v množične grobove po vsej državi, ki pa jih odkrivajo šele sedaj. Gre za duše pokojnikov, ki so umrli na takšen, brezpraven način. Če bomo izkopali njihove grobove, bomo obenem uničili tudi njihove duše, zato hočemo vedeti, koliko trupel je v posameznem grobu. Do sedaj so strokovnjaki odkrili že okoli 20 tisoč omenjenih polj smrti v Kambodži. Polje smrti je oznaka za množične grobove, v katerih se nahajajo najmanj 4 ali več trupel. Raziskovalce, ki se ukvarjajo z odkrivanjem polj smrti, pa sedaj zanima natančna številka brezsodnega procesa ubitih žrtev. Zato tudi uporabljajo omenjeno tehnologijo. Gre za prvi takšen način uporabe te tehnologije v Kambodži, saj so bili omenjeni poboji sicer javna skrivnost, za katero pa je bilo bolje, če se o njej ni preveč razpravljalo. Do sedaj pa so uporabljali predvsem metodo intervjuja z naključnimi pričami pobojev. Radarsko odkrivanje grobov so doslej uporabljali v Španiji ter v Bosni in Hercegovini in v Mehiki. V dokumentacijskem centru so se za ta projekt odločili predvsem zato, ker želijo razjasniti ta tragični del kamboške zgodovine. Torej z našo napravo gre za georadar, lahko preiščemo vse podtalje, kamor se dodaja signale, na to pa se vrne zadetki, kot na primer z različnimi predmeti. Če pa je situacija nejasna, si lahko posnetek pogledamo na zaslonu. Novo grozljivo najdišče naj bi se nahajalo pri lokalni šoli, kjer so okoliški prebivalci delavcem družbe Sparrowhawk Far East najete za najdbe množičnih grobov pomagali razčistiti teren. Leti so na to omenjeni teren z napravo tudi preiskali ter v podzemlje pošiljali signale, ki jih lahko na računalniškem zaslonu spremenijo v tridimenzionalne slike. Ne bomo sicer videli človeških kosti, bomo pa videli obris posameznega groba, kako globok in širok je. Henshaw kaže na anomalije v zemlji, ki so videti kakor majhni grebeni, v katerih bi lahko bili človeški ostanki. Sparrowhawk vse podatke na to obdela s posebno programsko opremo. Pravi, da je omenjenih grebenov na terenu veliko, vendar pa žrtev ne nameravajo izkopati in jih ponovno dostojno pokopati, saj po krajevni tradiciji ne smejo motiti miru žrtev pobojev. Edini namen je ugotoviti število žrtev pobojev, saj se zločini ne smejo končati samo na sodišču, ampak z razumevanjem preteklosti ter z učenjem iz polpretekle zgodovine. Z nami v studiu je voditelj oddaje Dialog in urednik Aleksander Rand, ki bo podrobne predstavil delo na spletnem portalu nova24tv.si. Aleksander, prav lepo pozdravljen. Ja, prav lepo pozdravljam. Pozdravljam tudi vse gledalke in gledalce, ki spremljate Novo24TV. Tudi na našem portalu Nova24TV veliko, veliko zanimivih novic. Tale je ena prvih, ki zelo, zelo, zelo opozarja na to, kaj prihaja. V decembru namreč prihaja sprejetje Marakeške deklaracije. Mnogi ste za njo že slišali. To je deklaracija, ki jo je podpisala večina držav članic Evropske unije, razen Madžarske in pa cel kup afriških držav. Govori pa seveda na zunaj zgolj o tem, kako bomo prijazni do migrantov, kako bomo humanitarni, kako bomo pomagali. V resnici pa gre za dokument, ki bo države članice prisilil, da vzamejo nenadzorovano število ilegalnih migrantov iz Afrike in Bližnjega vzhoda, tako da se je treba tega paziti. Na spletu pa se je oblikovala, kot vidite, tudi peticija, ki poziva slovensko vlado k odstopu od
te deklaracije. Sprejeta je bila že politično, sedaj pa se bo v decembru, kot sem že dejal, sprejemal tudi akcijski načrt, kar pa ne bi pomenilo zgolj politične deklaracije, ampak dejansko tudi načrt, kako se bo delalo, da se bo v Evropo pripeljalo čim več ilegalnih migrantov iz Bližnjega vzhoda in Afrike. Zadeva, proti kateri je definitivno treba biti. Tukaj le imamo Jankovičevo Lady Cash. Spet še ena zgodba v Jankovičevi zgodbah, ki ga povezujejo z nečednimi osebnostmi. Ta gospa naj bi bila povezana tudi s črnogorsko mafijo preko Đukanoviča in vseh drugih vplivnih ljudi. Seveda pa se je dobivala seveda s kom drugim kot pa z ljubljanskim županom, ki je z vsemi žalbami namazan. Vemo, kakšne nepravilnosti so se dogajale pri Stožicah. Če vas zanima več o tej dami, si lahko preberete v tem prispevku na naši spletni strani. Seveda objavljamo tudi veliko drugih zanimivih člankov, recimo tale, kako se je Štefka Kučan hvalila, da sta z možem postavljala to državo in kako sta se borila za Slovenijo in kako jim je bilo hudo v tistih časih osamosvajanja. No, seveda v tem članku razkrivamo, da temu ni tako. Milan Kučan je bil od samega začetka proti osamosvojitvi in kot je sam dejal v enem od intervjujev, še zdaj je. Tako da, kako sta one dva postavljala državo, ki si jo nikoli nista hotela, je res zanimivo, kako se vsi ti ljudje sedaj, ko je Slovenija dejstvo, obračajo okoli in si želijo pripeti medalje za zasluge v osamosvojitveni vojni in procesu osamosvajanja. V kategoriji novice si lahko preberete še druge novice iz Slovenije. Zanimive so, preberite si o tem, kako recimo Slovenci moramo zbirati zamaške, migrantom pa je kar vse dano. V kategoriji lokalno, ki je seveda bolj vpliva na z lokalnimi volitvami. V tem času, ko smo pred lokalnimi volitvami, si lahko preberete programe različnih kandidatov in pa seveda, kaj nameravajo storiti na lokalnem nivoju po volitvah. V kategoriji svet pa si lahko preberete več zanimivih novic iz sveta, ki nas obdaja, seveda, če želite vedeti, v kakšnem svetu živimo. Toliko za enkrat z moje strani. Vabljeni k branju portala nova24tv.si. Sedaj pa vračam besedo voditelju. Hvala, Aleksander. Nova Kaledonija po referendumu, ki se ga je udeležilo preko 80% volilnih upravičencev, ostaja francoska. Napetosti med Ankaro in sirskimi Kurdi naraščajo, med iskanjem letala pa je umrl indonezijski potapljač. Sledi pregled novic iz sveta. Prebivalci Nove Kaledonije so na referendumu zavrnili možnost neodvisnosti francoskega otoškega prekomorskega teritorija, vendar pa je bil izid proti samostojnosti veliko manjši, kot pa so napovedovale javnomnenjske raziskave. Nova Kaledonija je sicer francoski prekomorski teritorij, ki je bogat z rudnimi nahajališči ter predstavlja francosko postojanko v tihomorski regiji. Delo se nadaljuje, sedaj se odpira drugi krog, drugi referendum o neodvisnosti je na obzorju in o tem smo se pogovarjali s premijejem, saj smo trdno prepričani, da je neodvisnost po sedanjih rezultatih nekaj dosegljivega. Je alternativa, saj tudi veliko belcev na referendumu glasovalo za samostojnost. Po uradnih rezultatih volilne komisije je za neodvisnost od Francije glasovalo 43,6% volilnih upravičencev, volilna udeležba pa je bila visoka. Slabih 81% kaledoncev se je udeležilo referenduma. Oglasil se je tudi francoski predsednik Macron, ki je izrazil svoje zadovoljstvo ob zgodovinskem dogodku ter pristavil, da rezultat predstavlja znak zaupanja v francosko republiko in njene vrednote. Dobro se zavedamo, kaj nas priklapa na Francijo, kaj nas povezuje z Evropo, vendar pa to ne bo šlo več na način kot do sedaj. Država ne more biti več skrbnica teritorija, mi pa nočemo več biti neavtonomno manjšinsko ozemlje. Minor, no.
Nova Kaledonija je sicer največja proizvajalka niklja na svetu, ki je bistven element elektronskih naprav, obenem pa je francosko oporišče v Tihomorski regiji, kjer pridobiva vedno večji vpliv Kitajska, ki svojimi tujimi investicijami povzroča sive lase ne samo Parizu, temveč tudi Canberri. Pred napovedanim referendumom so javnomnenjske raziskave kazale veliko večji odstotek zavrnitve neodvisnosti in sicer naj bi se proti samostojnosti arhipelaga izjasnilo od 63 do 75 odstotkov Kaledoncev. Les électeurs caledoniens ont fait une démonstration qu'ils n'avaient pas envie de clivage avec ce pays. Volivci so pokazali, da si ne želijo preloma in zdi se, da se Nova Kaledonija bolj približuje normalizaciji odnosov s Parizom, kakor neodvisnosti. To pa gre seveda v nos politikom, ki si želijo samostojnosti. Rezultat je obetajoč, saj je veliko lažje reševati stvari s sedanjim rezultatom, kakor pa z napovedanim. Glede na sporazum iz Numeje izpred 20 let, ki naj bi lokalnim oblastem dodelil večje politične pristojnosti, lahko do leta 2022 organizirajo še dva referenduma o neodvisnosti. V Novo Kaledonijo pa je že prispel tudi francoski premier Edouard Philippe, da bi se sestal z vodji vseh političnih opcij ter skupaj z njimi razpravljal o prihodnosti prekomorskega teritorija. Je 18.000 voix d'écart quand même. Obstaja razlika, okoli 18.000 glasov, zato se mi zdi, da referendum leta 2020 ne bi smel prinesti zaželenega čudeža. Vsi skupaj moramo dobro premisliti, ali se lahko izognemo novi referendumski kampanji, političnim napetostim, ki bi Novo Kaledonijo ohromile za več let. Poleg rudnega bogatstva in vojaškega oporišča je Nova Kaledonija tudi francoska izključna ekonomska cona, kakor tudi bogato ribolovno območje. Zaradi naraščanja kitajskega vpliva v tem delu sveta je Francija že predlagala ustanovitev osi demokratično usmerjenih azijskih prekomorskih držav, ki bi vključevala tudi Indijo in Avstralijo. Poleg zunanje političnih težav pa je omenjeni otoški teritorij v zadnjih 30 letih pretresalo med etnično nasilje med domorodnimi Kanaki in potomci Francozov in ki je doslej po različnih ocenah zahtevalo okoli 100 življenj. Verjamem, da bo država, ki ni zgolj referentka dogovora iz Naume ali opazovalka njegovega izvrševanja, temveč je aktivni igralec dogovora in na katero se zanašajo vse vpletene strani, sprejela odločitve, ki bodo po referendumu delovale zbliževalno. Kako lahko pričakujemo, da se po referendumu, ki smo ga čakali 40 let, ne bo nič spremenilo. Država mora vzeti pobudo v svoje roke. Poznavalci razmer so se bali, da bi se nasilje med domorodci in potomci Francozov po referendumu lahko obnovilo. Sicer so separatisti resda zažgali nekaj avtomobilov, policija pa poroča tudi o nekaj incidentih metanja kamenja. Drugače pa je glasovanje o neodvisnosti potekalo mirno. S podobnimi problemi pa se Francija ukvarja tudi pri drugih svojih prekomorskih teritorijih, na francoski Gvajani v Južni Ameriki ali otoku Mayotte v Indijskem oceanu, pa tudi na Korziki v Sredozemlju. Ameriške sile so v nedeljo patrulirale na območju v severovzhodni Siriji blizu turške meje in to po obnovljenih napetostih med Ankaro in sirskimi Kurdi. Tri oklepna vozila so prispela v kurdsko mesto Al-Darbasija. Tiskovni predstavnik koalicije Sean Ryan je dejal, da je nedeljska nadzorna patrulja že druga v enem tednu. Ameriškim silam pa omogoča ohraniti varnost in zaščito v regiji. Sirske demokratične sile se medtem že pripravljajo na napad za ponovno osvojitev ozemlja na vzhodu Sirije, ki so ga v preteklih dneh zasedli skrajneži Islamske države. Ti so pregnali borce sirskih demokratičnih sil z vseh območij vzhodno od Evfrata, ki so jih ti zasedli minuli mesec med obsežno ofenzivo. Na območje vzhodno od Evfrata je v teh dneh prispelo 300 borcev, ki bodo sodelovali v napadu. Turški predsednik Recep Tayyip Erdogan pa je minuli teden dejal, da je Turčija končala priprave na novo ofenzivo proti kurdski milici na severu Sirije, ki jo podpira Washington. Ankara pa jo ima za teroristi. Organizacijo. Sporočil je, da bodo uničili teroristične strukture vzhodno od Evfrata. Turška vojska je tako že v nedeljo obstreljevala položaje kurdske milice na obrežju Evfrata, zahodno od mesta Kobane. Tiskovni predstavnik kurdsko-arabskih sirskih demokratičnih sil, ki jih podpirajo ZDA, pa je dejal, da je njihov cilj pozvati Turčijo naj ustavi svojo agresijo.
Potapljači so tri dni po nesreči našli črno skrinjico indonezijskega strmoglavljenega letala. Črno skrinjico, ki je v dobrem stanju, so našli približno 15 km stran od obale. V nesreči letala je v ponedeljek umrlo vseh 181 potnikov in 8 članov posadke. Med iskanjem dela strmoglavljenega letala pa je umrl tudi indonezijski potapljač. Bil je prostovolec pri agenciji za iskanje in reševanje. Izrekam najgloblje sožalje za smrt človeka, ki je bil del naših prostovoljcev. Umrl je, ko je delal za narod in državo. Iskreno in visoko cenim delo, ki ga opravljajo indonezijski potapljači. Indonezijski potapljač je umrl zaradi dekompresije. Letalski proizvajalec je priznal, da je imelo strmoglavljeno letalo tehnične težave že na prejšnjem letu. Sprožila so se številna vprašanja o tem, ali so te mehanske napake značilne za nov model letal. Dva potapljača sta se včeraj potopila na morsko dno, da bi našla predmete ali žrtve. Eden izmed njiju jih je iskal, potem pa, ko se je ozrl nazaj, njegovega prijatelja ni bilo več tam. Letalo je samo nekaj minut po vzletu v indonezijski prestolnici Jakarta nenadoma začelo izgubljati višino in je padlo v morje. Razbitine letala so na morskem dnu na približno 30 metrih globine. Boeing 737 MAX 8 velja za enega od najnovejših in najbolj naprednih komercialnih potniških letal na svetu. Z nami v studiju pa je ponovno Aleksander Rand, voditelj oddaje Dialog. Aleksander, lepo pozdravljen. Kateri bodo tisti poudarki nocojšnje večerne oddaje? Ja, prav lep pozdrav vsem. Nocoj ob 20. uri in 10 minut ne spreglejte oddaje Dialog. Pogovarjal se bom z doktorjem Jožetom Plutom. Govorila pa bova predvsem o krščanstvu, o tem, kaj pomeni biti kristjan v današnji družbi in o tem, kako lahko pomagamo našim bratom in sestram, ki so po svetu preganjani. Pa tudi, kaj pomeni uvoz milijonov in milijonov ljudi iz drugega kulturnega okolja, ki so pripadniki druge religije v naš svet, v naše okolje. Danes ob 20. uri in 10 minut, zato ne spreglejte oddaje Dialog, zagotovo bo zanimivo. Vljudno vabljeni k ogledu nocojšnje večerne oddaje Dialog. Jutri bo pretežno oblačno, pričakujemo lahko tudi padavine. Živo srebro se bo gibalo med 12 in 18 stopinj Celzija. Sledi vremenska napoved, zatem pa več o kavarni z eksotičnimi plazilci v Kambodži. Jutri bo pretežno oblačno, na vzhodu pa zmerno oblačno, zjutraj se tam lahko zadržuje megla. V zahodni polovici države se bodo občasno pojavljale padavine, ki bodo pogostejše v Posočju. Ob obali bo še pihal jugo. Najnižje jutranje temperature bodo od 8 do 12, na Primorskem okoli 14, najvišje dnevne od 12 do 18, ob morju do 20 stopinj Celzija. V sredo zjutraj se bodo padavine na zahodu okrepile in širile proti osrednji Sloveniji. Na vzhodu bo po jutranji megli ostalo zmerno oblačno in v glavnem suho. V četrtek bo rahel dež povsod ponehal. Delno se bo razjasnilo. Ponovno pozdravljeni v večernih novicah. Kavarna v Kambodži ne ponuja zgolj skodelice kave, temveč pravo doživetje. Seveda za ljubitelje živali, predvsem tistih eksotičnih, kot so škorpioni, tarantele, kače, žabe in še marsikatere druge. Poglejmo. Medtem, ko smo lahko tudi v Ljubljani pili kavico in ob tem božali mačko, se je po svetu odprlo mnogo raznoraznih kavarn, ki ne ponujajo zgolj kave, ampak tudi raznorazna doživetja. Po svetu je bilo mogoče najti tudi take z rakuni in pticami. Še nobena pa ni bila pravi mali živalski vrt, v katerem bi bilo mogoče spoznati več kot eno živalsko vrsto. Takšna se je nedolgo nazaj odprla v Kambodži, natančneje v Phnom Penhu. Imenuje se Reptile Cafe, v njej pa bivajo eksotični plazilci. Moja zamisel je bila, da odprem majhno kavarno in imam te živali v terariju na ogled. Tako da, ko stranke pridejo na kavo, lahko vidijo te plazilce. Verjamem, da jih bodo moje stranke s časoma vzljubile, tako kot sem jih jaz.
Lastnik kavarne je pred 4 leti kupil majhnega legvana, ki mu je z leti prirasel k srcu. Poleg legvana se po Reptile kafeju sprehajajo še škorpioni, sova, papagaj, surikata, tarantela, želva, kača, bradata, agama, rogata, žaba in še kaj bi se mogoče našlo. V kavarni najdete terarije 20 različnih živalskih vrst, večina je plazivcev. Zagotovo gre za najbolj eksotično zbirko živali, ki jih je mogoče videti ob požirku kave. Zame je kavarna dober kraj za spremembo ozračja, še posebej za tiste, ki se radi igrajo s hišnimi ljubljenčki. Živali so gostom na ogled v terarijih, nekatere pa smejo tudi pobliže spoznati in kakopak posneti kakšen selfi. Torej, ko ti natakar prinese naročilo, ti poleg prisloni še eno izmed živalic, da jo občuduješ. Dekleta se bojijo kač, vendar pa, ko se ena izmed njenih prijateljic drzne igrati s kačo, se potem tudi ostale opogumijo. Kače ne grizejo, so ljubke, zato večina deklet pride sem in se želi igrati s pitoni. Lastnik kavarne zagotavlja, da za živalice lepo skrbi. Pravi, da so ga pred kratkim obiskali budistični menihi in da če njihov moralni kompas ni vzbudil ogorčenja, potem se nimajo kaj bati. Torej, če bo kdo dopust preživel v Kambodži in ga ne moti, če se ob skodelici sprehaja velik črn škorpion, potem kar zavite mimo. Že čez nekaj trenutkov ne spreglejte večerne oddaje Dialog, zatem ob 21:05 pa sledi oddaja Tema dneva s voditeljem Aleksandrom Pozvekom. Drage gledalke, spoštovani gledalci, hvala za pozornost, ostanite v naši družbi in želim vam prijeten preostanek večera.